soltará a Olane. To se pravi, sem Atelšek Jožica, doma sem z Velenja. Upam, da mi ne treba povedati, koliko sem stala. To se pravi, oglašela sem. Popolnoma oglašela sem 2006. leta. Oglašila sem pa v glavnem zaradi številnih zdravniških napak, napačne diagnoze. Namreč vse življenje se mi je vrtelo in na koncu mi je recimo zdravnik postavil napačno diagnozo. Zaradi te napačne diagnoze pa nisem nekako zdravila pravo diagnozo in zato sem tudi popolnoma oglašila. Šele 2009, ko sem vedela, da ne čujem ničesar več, sem pa bila besna in sem zahtevala ponovni pregled prve diagnoze in ugotovili so, da multiple skleroze nikoli v življenju nisem imela. Zaradi tega nisem dobila, mogoče so se nekje pred 20 leti že dobile tabletke proti vrtenju in da to mi nervovo bolezen nekoliko zadržuje. Problem je tudi v tem, da recimo ta bolezen ne pobira samo sluh in vid, ampak pobere ravnotežje. Težko hodiš po noči, v večernem mraku, sploh ne morem več hoditi, niti s palcem. Zunaj se pač loviš. Ljudje recimo, ko te srečujejo, si včasih napačno razlagajo. Kaj pa zdaj ona dela s temi pohodnimi palicami? Mene so najbolj lahke in to najblaže obladujem. Ko sem jaz nekako oglušila, sem začela študirati, kako se bom jaz porazumela. Nisem se mogla več naučiti znakovnega jezika, da bi lahko komunicirala z njim. In stvari pozabljam, pa ne, zdravniki pravijo tudi zaradi starosti, ja mogoče, ampak meni je, mislim, da slušni možganski sistem odpoveduje in da zaradi tega tudi jaz pozabljam. Težko se pogovarjam, ker recimo vmes, ko govorim, včasih pozabim, ko vse kakve besede reče. In življenje gre pa naprej. Recimo, meni je bil največji problem, kako se bom zdaj začela sporazumevati, na kak način. Nekak zdaj, dokler vidim še te črke na računalniku za dosti velike, je mogoče, gospod sem ona edina moja tolmačka, ko mi recimo pri zdravnikih in to tolmači prek računalnika. Ker navadno pisanje na papir je prepočasno in recimo, da me tolmač napiše zunaj, ko že zapustim zdravnika, recimo, kaj sem, kaj je povedal, jaz z njim ne moram več kontaktirati. Zato mi je pač tale način zdaj najbolj dober, dokler še sploh kaj vidim. Zato sem se pa tudi društvo Dlan vključila, ker sem študirala, kak način sporazumevanja mi bo najboljši, če bom res popolnoma oslepela. In tako sem se odločila, da se res dobro naučim, da garno verokavice, ko imam to na hrbtu.
τόσο ξέρκενα οπτσούτακ, ένσα μες δέλα οπτσούτκα σαν αδέσνα ρόχημα, ζαλό δόβρα, έντα βομσα το λάχνα ουτσίλα. Тоа ме зде здаје тренутно да го тоа најбојше систем пач тега договарене. Мислам да е глух бит зело тешко. Некак добиш, изгубляш, како би рекла, немаш, изгубляш своја особност. Камар кој греш мора бит некдо зараон да ти пиша, другаче се не можеш споразумеват. И најтеже е, прозапра, рано ме тисти ми, кој ме највој познаја, не. Према, любен, мислим да не море разумет, да морам јас, да е то моја послушање се за енкрат бране, не. Ен се ме так речемо згоди да сум ме цуае ме брз бесед, кер немам нобена нити, не. Не вем за кај, ампак, не вем, могоќе сум тут јас мал превед захтеон да бе речемо рада видела ка се поговаре. Речемо, че је 3, 4, 5, па се поговаре ме собое. Па да рада ведла, о чем се па сплох поговарају, и ме наберне ме напиша, пој не вем. И че нич не вем, па седим, па гледам, па бе гдо мисли да нисам чест нормална, не. Мислам да тут люди не веју как, не себе ми, могуче би ми, ампак не веју, да је срабо моја реч писала, какар па, рецимо, у целом обиску могуче 1 ура, 3, 4, 5, 10, то је за мене премало. Да се тут мало спрашувам, кој бог до заинтересиран да ме во на роке притискал черка? Не. Он их бы видел, я их бы пообчутла, зато, не вем, ту мам ше неко упане, да бы то шло рез уреда напрей. Не. Я ше неко рема дам до конца. Я па так, да, че да мањ добиш те здравнишке помоћи, кер здравники се донес премало моја часа. Рецимо, јас своја болезн здај познам, кер сум је 50 лет преболевала. Здравники мају премало пациента и премало пракса да би лах ведели кај все се ти пач сплох догаја. Рецимо, вид, не, јас никакар не морам својому здравнику да повеат да се мене обчасно стваре повечају, да траја то пар, рецимо, минуто-две и да заенкрат гри това нормало. Се па ведно спрашувам, кај па че енкрат не бо шло на заво нормало, па да тако стане, ампак упам да не бо, не. Јас, хвала Богу, сум се учила 10 парсника слепега писање да ме рачуналник не дела проблема. Је па тешко ке ме слишиш из нобена страни неч. Рецимо, се ме дома згоди, мам рецимо на врати светлечи звонц. Некдо ме од тоде позвони, кер се змоте, а пока јас вен кај чакам, ка бо Бог до паршо, ка се бо тоа здеш годило, ампак часик приде, часик не приде, не. Часик некдо тут искористи та звонц, не вем, могуча јам ја ушеч. Но, ресно мислим, да би ми било ше теже през друштва. Кер ту иша је начина, рецимо, госпа Симона је лепо описала врсту начину, как се споразумеват.
Met temi načini nekak poskušaš ujeti to bistvo, kak se boš des porazumeval. Čak da zelo težko dobiš nekoga, ki je pripravljen to delati. Ne? Recimo, gospa Simona je edina, ko mi recimo prevaja na tak način. Nuša hodi k meni vsako sredo, mi vse piše in je zelo enostavno, se dobro razumela. Težko je pa dobiti, bi rekla, kar stroje pisca. Ko bi mi recimo na tak način pač pisal. Zdaj sem sprejela en prenosnik, mi je društvo Dlan, samo da zdaj le ne vem, iz katerega podjetja. Tako da zdaj imam prenosnik, nimam pa še strojepisca. Zdaj je težko. Recimo, tudi če bi dobila nekoga, ko strojepisca, ne, recimo, zato neverjetno noben ne bo pisal, ne. Da bi nekoga, kaj jaz vem, zaposlili nekje, na kak način, recimo jaz tistih 30 voucherje dobim, ko bi mu jih lahko dala, ampak bi mogel dobiti priznanje tega, tega tolmača, strojepisca, da bi jaz lahko s voucherje plačevala. Ne? Zdaj le zaenkrat, no ja, jaz veliko pišem na računalnik, ja, ampak zdaj le pravzaprav potrebujem najprej ljudi, ki so pripravljeni preko računalnikov pač se sporozumevati, ne, recimo mi kaj odpisati, imam neke, neka cvetka z Dolenjskega, pa iz Prekmurja, ena gospa mi tedensko piše, napiše, kako pismo in zelo sem ga vesela, nek predstavi od zunaj, kaj se delajo, meni je to zelo lepo. Ja. Preznam, kar veliko pišem, to mi je neki hobi. Predvsem imam namen upisati kompletni potek te bolezni, da bi bil mogoče iz tega kdo razbral, kaj koristnega ne. Drugač pa. Jaz mislim to napisati, pa bom pa zginala.
Rada bi res povedala vse tiste izkušnje, vse trpljenje, ki se mi je nabralo in se mi še kar nabira. Težke stvari rešujem. Marci kaj sem zaradi te gluhosti izgubila, ker ne moram kontaktirati. Recimo letos, tik pred novo leto, so me obvestili, da sem izgubila hišo, ker je nekaj rok potekel, nisem vedela, da je potekel nekaj rok in tak naprej. Mislim, ko bi se mogla z gotovimi ljudmi pogovoriti, pa se ne moreš. Ne. To je to. Nisem zmerenočna, ampak zmere se nekaj najde, da me potegne malo naprej. Ne. Mene, naprimer, me zelo zdele vrglo tole, da zdravniki ne morejo ugotoviti, kam imam na očeh. Ne. In neka zdravnica enkrat mi je celo rekla, da lahko čez noč oslepim, še danes ne vem zakaj. Ampak s tem se potem ne obremenjujem več. Ko pride, pride, treba je rešiti poiskati za naprej. Ne stati, ne delati korake nazaj, naprej. In jaz mislim, da je kar dobro delam s pomočjo vse. Predvsem sem zelo vesela, da sem prišla v društvo Dlan, tam dobim ogromno informacije. Tudi domače društvo gluhih mi pomaga, kolikor mi pač lahne. In tako da rinem naprej. Ne. Če te pomoči ne bi bilo, pa ne vem, bi nekom obstala. Ne. Najbrž bi res obstala. Simona mi je napisala, ko mi je tolmačila pri zdravstveni komisiji, mi je napisala, dobro, da me čujete. In mislim, da je s tem vse povedala. To se pravi, da je včasih tudi pametno, da te ne čuješ. Recimo, uživam, ko vidim, da se bliska, pa ne čujem, da grmi. Ne vem, pri tem gluhoti se mi zdi, da imam več slabih izkušenj kot dobrih. Ne. Jaz bi bila zelo vesela, da bi gluhi, gluhoslepi imeli čim več pomoči, pa čim več dobrih izkušenj, ne slabih. Ker slabe izkušnje te res tlače navzdol. In počasno obupaš, če te samo nekaj slabega doleti, a ne. Predvsem pa se mi zdi, da je zelo važna družba, da se veliko druže, veliko pogovarjajo med seboj in tako naprej. Jaz vidim, da sem včasih preveč sama in ne vem, nelagodnega se počutiš. Ne. Najbolj težko mi je bilo, ko nisem več čula svojih korakov. Ko ne čuješ več svojih korakov, pa se pa začneš spraševati, kaj še sploh čuješ. Ne čuješ več, ne. Moram pa povedati eno težko izkušnjo. Recimo, v Velenju, na enem velikem križišču. Dobar vidim, da je zelena luč.
на Запеща. Автомобилът стоял двех върстах. Аз погледам, ага, зелена лъд за пешца, грем. Ампак, тих пред мено е той, ешъл мимо решит. Аз га не съм чула и заради автомобила, ако са стали, я тут не съм видела. Не, зато правим съм глухом, неважно сам, да можеш стат, докляр рез, не видиш да все грем мимо. Съведа са пан. Recimo kolesar, ekotakar, eko, gre tudi po pločnički za pešce, to je vse težava. Ne, ne slišiš jih, ne vidiš jih dobro, ampak švigne mimo tebe ne, in to je res težko. Mislim, da bi vsi gluhi, slepi lahko povedali, kaj velik takih izkušenj, ki jih imajo. Ampak pravi bilo, da bi jih res povedali vsi svoje izkušnje, da bi človek malo več, da bi vprašal druge, kaj se te pa sploh lahko zgodi. Ne? Ker je veliko stvari, ko se te lahko ne hote nekaj zgodi. A ne? Zelo težko je tudi. Recimo, si nekje, recimo gremo v trgovino in nekdo, ko ne ve, da ne čujem, me seveda, ne vem, me nekdo upozorijo, da me nekdo ne kliče, ne. Pa recimo, da te tako odzadi, pač, da bi pogledal, kdo sploh je, ti ne veš, ne, in se zelo prestrašiš. Mislim, to je vse, mora biti od sprede pred teboj, nič od zade, ne. No, v glavnem, zdaj bom tale moja zadolžitev za naprej, da je zarnova rokavica, da se je pošteno naučim občutek. To se mi zdi, da bo moj edini način sporozumevanja naprej. Mislim, da znakovni jezik, moram reči, da zgubljam orientacijo, ne. Ne znam narediti kretnje in pa mogla bi se najbrž kakih 5 let učiti, da bi lahko kontaktirala z vsemi. Tisti en tečaj pa 2 tečaje, to je premalo, to pozabiš, ne. In če ne živiš med gluhimi, med gluhoslepimi, nekako zgubljaš tisti kontakt. Mislim, da je težko, ne, na vsak način. Jaz mislim, da bi drugi mogli vedeti, da so to le organizacije, ki res potrebujejo velik energije in velik dela z gluhoslepimi. To ni tako enostavno, to je zelo težko. Se mi pa zdi, da danes vse premačahovsko gledajo na to in misli, ah, se gluh, tak lahko tam nekje sedi, kaj mu je pa treba nek hoditi po svetu, kaj mu je pa treba to nekaj čuti in tak naprej. Tak je to. Jaz mislim, da bo zmeraj boljše. Zelo upam. Za gledalce bi rekla tole, če vidite nekoga nekje gluhoslepega, pomagajte mu jim, kolikor jim pač uspete, pa znate, ne, treba je še kaj prebrati, da vidiš, da so tudi ljudje na svetu, ko jim je treba malo, vsaj malo pomagati, ne. In da jih nekak razumejo. Hvala lepa tudi vam.